To je zelo dobro vprašanje, zato ker smo na neki vrsti prelomni točki. Zgodila se je tehnologija blockchain, podjetja so odkrila, da obstaja tudi nova pot, množično financiranje je dobil bistveno večjo vlogo, kot ga je imelo v preteklosti in seveda to vsi čutimo na nek način, vidimo to v medijih. Hkrati se mi pa zdi, da blockchain, pa način, kako se danes množično financiranje dogaja, ne more živeti samo po sebi in bo nujno rabil tudi nek komplementarni vir kapitala. Tako da veliko vprašanje tukaj, ni pa še vseh odgovorov, da regulacije niti ne omenjamo. To je zelo zanimivo vprašanje, zato ker mnogi mislijo, da je blockchain tako kot srebrni naboj, ki bomo ustrelili in bomo nek problem rešili samo z njim. Ne? Dejstvo je, da večinoma se blockchain danes uporablja predvsem za zbiranje kapitala in denarja, zelo malo ga je pa implementiranega v jedrni problem, ki bi reševal nek težave ljudi ali pa spreminjal v tem trenutku gospodarstvo ali pa življenje ljudi. Zdaj, ali se bo to zgodilo, ne? Vsi upamo kakšne pametne rešitve, tehnološke, da nam bo olajšalo življenje. Tukaj pa še bo kar nekaj časa potrebno, da bomo videli, ali gremo v to smer. Ja, v bistvu, po mojem mnenju treba razumeti, ko govorimo o ICO in govorimo o kriptožetonih načeloma, se gre tukaj za neko, bom rekel, znesek, ki ga namenimo in podpremo podjetje za neko storitev. Še vedno je pa tam nek lastnik podjetja, torej je kapital. Torej govoriti, da so samo žetoni tam in da ne bo kapitala, je nesmiselno. Po mojem mnenju se bo izkazalo, da bo ta podjetja potrebovala bistveno več kapitala, kot danes pravijo, torej sredstvo za razvoj storitev in da bojo mogli tudi na lastniški strani mogoče zbrati dodaten kapital, kar pomeni, da smo vstopili v nek sistem nekega sobivanja, množičnega financiranja in tveganega kapitala. Samo zaenkrat smo še bolj v tisti fazi, kjer te podjetja mislijo, da je sam z množičnim financiranjem na dolgi rok zmagovalci svojih panog.